Na srečanju ob 40-letnici srednje strojne šole so se sogovorniki strinjali, da je strojna industrija zdržala vse pritiske v preteklosti. Strojništvo je stabilen program, vendar pa ni preveč atraktiven v tem trenutku. Poskuša se v tem zadnjem času predvsem ga posodobiti z sodobnimi prijemi in vstopom elektronike računalništva na področju procesov strojništva. Dela v tej dejavnosti je dovolj, so poudarili na srečanju, a se morajo mladi nenehno šolati in se vključevati v razvojne procese strojne industrije. Strojniki so pač tisti, ki se morajo spopasti tako z samim strojniškim delom, kot tudi jasno z gospodarjenjem, ekonomiko in vse, kar pravzaprav je potrebno predvsem za toliko znanja, da lahko tudi povezujejo. Ne? Mislim, da je kar 70% vsega kadra pri nas strojniškega. Strojništvo je tako eno področje, ki pokriva tako tehnologije, kakor konstrukcije, tudi nove proizvodne, se pravi nove obdelovalne centre. Zato je za šentjernejsko podjetje, pa tudi za novomeške velikane industrije, TPV, Krko, Revoz, Adrio Mobil, ter srednja in manjša podjetja, sodelovanje s šolami ključno za zagotavljanje ustrezno usposobljenega kadra.